Mislim da je bila to krasna ideja, da so to spravili skupaj in razstava je res enkratna. Mislim, za naše zanamce je to ne bi rekel, odlična dediščina. Ne. In kakšni so vaši spomini na Titan? Jaz sem prišel v Titan kot štipendist 58. leta in sem bil v Titanu do 78. Zelo, zelo zanimive reči smo delali. Vodil sem med drugim recimo rekonstrukcijo livarne, prve kupolke s čistilnimi napravami, da niso več onesnaževali okolja. Vodil sem konstrukcijo osnovnih sredstev in življenje je bilo zelo zanimivo. Ne? Namreč športno udejstvovanje, kulturno udejstvovanje, to je bilo tako... To je bilo vse v okviru tovarne. To je bilo vse v okviru tovarne. Ne? Tekmovanje skoraj vsako soboto, nedelo, imeli smo svoje igrišče tam za Titanom, odbojko, nogometno igrišče. In to je vse financirala tovarna? To smo mi financirali sami zaradi tega, veliko je bilo pa urdarniškega dela. Tako kot recimo tale žičenca, ki jo tale vidva, smo tudi brezplačno delali za Planinsko društvo Kamnik. Vsi smo bili člani Planinskega društva Kamnik in iz starih odpadkov, ki bi šli drugače v kupolke, na pretalitu za fittinge recimo, ne, sem jaz izbral profile, ki so bili primerni za pogonsko postajo Žičence, ravno tako za stebre gor ob Žičenci. To vse za Žičenco na Kokrško sedlo. To so bile cele skupine ljudi, ki so brezplačno delali to. Jaz smo recimo enega sodelavca Grila Cirila, ki sva delala to. V remontni delavnici so bili ključavničari, varilci in tako naprej, ki so te reči po naših načrtih skupaj spravili in ta žičnica še danes dela. Brez žičnice ne bi bilo oskrbovanja planinske koče, ker danes so veliki problemi se z delovno silo. Danes ne dobiš več nosača, da bi nosil prehrano, pijačo in take reči na pomočko sedem. To pomeni, da je bilo za delavce dobro poskrbljeno? Za delavce je bilo odlično poskrbljeno. Ne? Odlično je bilo preskrbljeno. Plače so bile v redu? Plače so bile v redu, pač niso bile primerljive se s plačami na zahodu, tudi toliko se ni dobila, ampak bili smo bolj srečni, kot pa so verjetno danes mladina v tistih letih, kot sem bil jaz takrat. To pomeni, imate lepe spomine na... Odlične, res enkratno.